Claro, imagina se umas pessoas que eu gostasse e me demos uma queda sem um tremoto e me demos uma queda também boa para quem sabe. Não, mas isso não vale um tremoto, não vale um tremoto de ficha e isso é bom, ok. Baixa de situ, não se pode, não, ok? Ok, vou lá. Vim muito mais cedo que no meu iaco, não? Acho que vai ser o brasileiro primeiro, nem só que dá-me no centro. Ok. Por você gastar o chame. Isso é ok? Sim. Coragem. Blossom de pôr, tá? Ok, elaborate. Outro cara se me uma bebida lá, se mostrar que a mamãe pode fazer ela com dor jantar a pé. Nem problema, a grama está lá. Você não vai ver se ela deve suportar para a Europa. Tô? Sim. Ok, faz o plano. Non farò il picnic, la prego. Picnic. Picnic sediamo l'aria. Picnic sediamo l'aria. Razmišljam, da je sobot konec. Nikoli, to je moj najljubši del tedna. Se spomniš, ko so šli v Hungarno in tam ostali celo soboto? To je bilo tako fajn. To je bila prva sobota. Pač, ja, najna sobota. Dude. Ok, tako danes piknik. Mm-hmm. Kaj pa nasediš? Ne vem, ti izberi, jaz sem pravi čim decisive. Okay. Imam idejo, samo tako verjetno ti ne bo všeč. Poslušam. Muzej. Muzej. Prosim, okay, prosim, muzeju nove exhibitione od Frida Kahlo in je tako amazing in prosim, ne, ful bilo. Tiflar. Nisem Tiflar. Nisem Tiflar. Ne, ki je Tiflar. She's a genius, ne vem kako ti ni všeč. Super so imeli, najboljša sobota do zdaj bo, obljubim ti. Mm-hmm. Šala sem, kaj se je zgodilo. Si v redu? Ja, predo sem. Ja. Okay. Ja. A ja, ja, v redu sem. Bom v redu. Hvala. Thank you.
Ne, ne, jaz sem bila včeraj z njo, vse bo ok. Aha, ok. Ok. Te navode sploh nisem razmišljala. Nisem mogla in ni šlo. Pa tudi želela nisem. Nič ne boli bolj kot izgubo ljubljenega. Nič ne boli bolj kot dejstvo, da osebe, ki si jo tako močno ljubil, več ni. Da si sam. To je najhuje pri smrti. Zato se zdi tako nerealna. Za človeške možgane je težko dojeti, da nekaj izgine, da se razblini v čist zrak. En hit je s tabo, drugi trenutek že ne. In nikoli več ne bo. Smo bliže ali dlje od tistega poslednjega, za katerega se najbolj sploh ne bomo zavedali, da je veliki finale. Bijokala ona, je ona vedela, da je to najin zadnji trenutek. Vse bi dala, da bi se lahko lepše poslovila. Da bi ji povedala, koliko mi pomeni in kako pomembna je v mojem življenju. Boli, ne samo psihično, prav fizično me žre. Kako naj bi se s tem kar sprijaznili? Spomnim se, tako živo, kot bi bila z mano. Če le zatisnem oči, lahko prav čutim njeno tiho, preširno hihitanje v mojem ušesu. Čutim lahko, kako me po obrazu žgečkajo njeni lasje, njena topla dotika in medvedje objeme. Vse je tako, kot bi moralo biti. Razen je. Vse je še tako živo. Le ona ne.